Hej, družba, danes se pa nahajam na Pogačnikovi poti na Šmarnogorsko grmado, na znamenitem stenju Turenca. S prijateljem Marekom sva šla malo potrenirati za vzpon na Triglav, da sploh vidiva, kva pomeni to plezanje po ferati. Ful je važen, da se najprej vidne in sva ful presenečena. Ful je v redu, nama gre boljš, kakor sva si predstavljala na začetku. Za dvig morale pred najenim glavnim vzponom, ki naj zdaj čaka tlele v sten, gor bom pa zapel znamenito Avsenikovo Na Šmarno goro. Na Šmarno goro, v jutro mlado, na Šmarno goro zdaj veselo gremo. Pogled je krasan, ljubljanska ravan, že koplje se v soncu, kot pravljici je dan. Hvala za ogled. Čau. Nahajamo se v soteski Turenca, ki med drugim tudi predstavlja začetek plezalne ture. Pazimo na naše karabinčke, da sta vedno oba dva vpeta. In nadaljujemo po tejle leseni lojtrci, ki nam predstavlja zgleda eno tako ogrevanje v plezarijo. Da se malo ogrejemo, a ne? Se veste, pri vsakem športu je ogrevanje ključnega pomena. Tudi pri plezariji, ne? Pa pri planinstvu na splošen. Evo, še lojtrca. Soteska daje kar en tak vtis visokogorja, glede na skale. Tako da se z Maretom čistko počutva, kada že se vzpenjava proti našemu Triglavu. Evo, lojtrca se je poslovila in pozdravljajo nas stope. Evo, prepenjanje karabinov na samovarovalnem kompletu. Na to moramo biti ful pozorni. V steni moramo biti vedno prepeti. Tudi, ko se prepenjamo, en karabin mora biti vedno nazaj. To bom še enkrat poudaril, sigurno. Zdaj gre pa zares, šibamo. Super, gremo dalje, se vidimo. Pa evo, čau. Ko smo v steni, ne, moramo zmeri paziti, da smo za samovarovalnim kompletom prepeti z obema karabinoma. Sej, ko se prepenjamo, da je vedno eden varno nazaj. Če se nam kaj zgodi, če zabinglamo, da ni to naše poslednje binglanje, ne. Oziroma, da ni to palec.
No, pred nama z maratonom je pa tudi prva navpična stena z lojtrca. Tako da se bom kar povzpel gor. Po lojtri pridejo pa stope z stenskim prečenjem. Torej, vsi elementi plezanja, ki jih mora en ferrater znati, preden gre v visoko gorje. Nič, se še vidimo, evo, smo že na stopah. Zdaj smo pa že kar fajn zagrizli v tele stope, v tele navpični steni Turenca. In nadaljujeva z stenskim prečenjem. Mogoče se bo slika mičken tresla, zaradi tega, ker sva le v navpični steni izpostavljenosti velika in prijatelj Mare snema dejansko iz položaja k pajk. Tako da, hvala za razumevanje. Gremo naprej. No evo, zdaj vam pa prvoščem en čudovit pogled na Šmarnogorsko pokrajino okoli. Pa se vidimo še kaj pol. S Maretom sva se stopila iz Turenca, z Pogačnikove poti. Evo, jaz moram priznati, da sem imel v življenju izredno veliko zdravstvenih težav z gibanjem. Bil sem tudi na invalidskem vozičku in danes sem naredil preboj. Danes sem bil v steni. Tako da vsem, ki ste mi na moji trnovi poti kakorkoli pomagali, bi se rad iz vsega srca iskreno zahvalil. Vsem prijateljem, družini, zdravstvenim delavcem, in vsem ostalim, ki ste mi omogočili, da danes živim kvalitetno in uspešno življenje. Ne bom vas posebej omenil, ker točno veste, kdo ste tu. Hvala. Srečno!